Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor. To je naš moto že kar nekaj časa, že kar nekaj koncertov. Danes kar dve kitari v našem studiu. Miha Guštin, Kris Guštin, dobro jutro. Dobro jutro. Jutro. Kako sta navdušena danes zjutraj stopila? Zelo v sta naš navdušena. studio? Tema je -6 je. To so super pogoji za nastopati zjutraj. Ampak pri nas je toplo v studiu, ne? Absolutno. Bolje, da smo znotraj kot zunaj na -6, tam bi bilo pa še težje, verjamem. Ja, res je. Ampak je nek čar v tem, da se zbudiš in vidiš zvezde še na nebu. To se glasbenikom redko zgodi, ne? Lahko ti je žal za zvezde na nebu. Ne? Eden izmed verzov, ki ga vsi poznamo, ne? Ja. Tudi tvoj vers. Ja, Guštin. res je. Ta vers je že kar star nekaj časa. Tudi slišali ga bomo danes, ne tako zdaj na začetku, ampak ta v bistvu vers je kar rad v neke vrste tradicionalen vers na slovenskih žurkah, kjerkoli že ne. Tako ima zdaj igrajo tudi že narodno zabavni, tako da pol si pa res ponarodel, ne. Dobesedno, ne? Dobesedno, ja. Ja, in ko enkrat pač te verzi ponarodijo, pol pa rečeš, ja, nekaj sem pa naredil. Super. In super, da še zmeraj ustrajaš, ne, če smo pri tebi ravno Gušti. Začenjamo z najnovejšo, zadnjo, tudi prvim mestom naše lestvice Top 17, mimo grede. Bravo, ne morem verjeti, ponosen sem, ja. No, in to je to, ker mi radi začenjamo z glasbo, raje kot z govorom, bomo tako tudi začeli. Še je dobro, Gušti in Kris. Poletje sije ne popušča, vonj po reki, ulice hladi, so para, znoj na koži pušča, nekje v daljavi, žito že zori. Diši v vetru nežno, limeta in mentol. Nemir, nemir, pri tebi še ljubezen skriva izver. Pustim, pustim, še je dobro, ko poljube s tabo delim. Le znak, daj znak, ponosen, da lahko sem tvoj idol in junak. Vedro nebo, le eno samo sonce in še je dobro, še je dobro, še je dobro. Zgodbe, ki prepletajo ljudi, nekdo zmaguje, drugi mu sledi. Jutri gremo vsak po svojem, na starih strehah štorklje, gnezdijo v dvoje. Diši v vetru nežno, limeta in mentol. Nemir, nemir, pri tebi še ljubezen skriva izver. Pustim, pustim, še je dobro, ko poljube s tabo delim. Le znak, daj znak, ponosen, da lahko sem tvoj idol in junak. Vedro nebo, le eno samo sonce in še je dobro, še je dobro, še je dobro.
Jutranja kava z živo glasbo. Živo glasbo, ki nam je danes prinašata Gušti in Kris z istim priimkom oče in sin. Gušti, tebe poznamo že pod imenom Gušti Kris. Ti že imaš kakšen vzdevek, ali si zgolj še Kris, ali si Gušti junior, kako te kaj kličejo? Tako? Ja, v bistvu zaenkrat bolj kot nekot Kris, nekako imam to nesrečo, da mi je oče ukradel izjemno umetniško ime, a ne, Gušti Dvalih ne morem biti. Ampak drugače, me pa tudi kdo kdaj Gušti pokliče, no? Tako da za svojo generacijo sem tudi jaz Gušti. Ja, vendarle ne, sta pripadnika dveh različnih generacij, kakorkoli gledaš. Ja, dejstvo je tako, ne. Moram reči, da glede na to, da je veže ta nek glasbeni krog in dostakrat jaz pridem na neke špile in sem pol tudi za odarju in na odru z njim. Imam dostakrat počutim, če bi jaz svojim fotrom takole pol malo pivo pil pa hengu, mogoče mi ne bilo najbolj všečne. Tako da se pol probam čim prej hitro postrgati stran, da pustim fantu to neko svobodo mladostno in pač ima on svojo generacijo, jaz pa grem nazaj k svoji generaciji. Ravno to sem razmišljal, ne? Kdo se bolj nelagodno počuti na odru, ne? Ko sta skupaj, nekdo, ki mora igrati z očetom ali oče, ki igra s svojim sinom, ne? Pa na odru ni tak problem, bolj je pol, kaj je žurkica, pa kaj družbica, po moje, tiste, pa tam bebe, pa to, pa se pravim, jaz se pol hitro posvalkam, naj fant uživa mladost, ne, brez očetov in mater v backstageu, rečemo. Na prvi pogled mogoče ni toliko prijetno, ampak sem se že navadil, tako da preživim, kadar se pojavi tudi oče na mojih dogodkih, recimo. Je pa res, da ostali člani benda Joker Out me ne tretirajo kot očeta, ne, pa kot enega modela, ki je pač nekaj naredil, frenda njihovega in pač tudi tako se obnašajo do mene, ampak pol se dosti hitro, jaz se spozabam, pa pol ratam isti kot oni, ja. Ampak pol se dosti hitro spomnim, da pač sem tudi oče, ne, in je, ne. Da je treba igrati tudi talik včasih, ne? Tako je. Mislim, sem ga že nehal, pri njemu sem ga že nehal igrati. Imam pa še Maxa pa Majo, ker tam je pa treba še odigrati kakšno očetovsko. Dejali smo, ne, Krisa poznamo iz skupine Joker Out. Joker Out poznamo tudi iz našega projekta Frišno. Lani ste zmagali, ne, svojo skladbo Umazane misli. Z nami bili tudi v Mariboru, uživali, čeprav je takrat bil ne samo pevec, ne, tisti, ki je bil na odru, ampak vsi ste bili z nami, kar se mi zdi ena velika podpora temu, ne, kljub temu, da niste bili vsi na odru. Ja, sej načeloma se mi zdi, da je bil originalen plan, da bi vsi hoteli nastopati, ampak je to bil prevelik logističen zalogaj za big band in vse, tako da smo se zadovoljili sam s tem, da smo bili v publiki. Pa vseeno smo res uživali s to, ker vsem nam je nekako tudi blizu ta big bandovska glasba. Smo zelo z veseljem slišali, kako bi naš komad zvonil in pa tudi drugi z trobentaško sekcijo in je res dobro izpadel. Tudi Gušti, ne, ti si nekako upustil ta hišni, garažni rock'n'roll, ne, si nekako začutil drugače in zato šel nekako po tej svoji samostojni poti. Ja, jaz sem se, bom rekel, kar iskreno sem se mal najedel tega garažnega sounda, čeprav sem bil, če bi se slišal, ne vem, kaj sem začel z Bigfooti, kaj bom zdaj govoril, bi se po moje orang zameril, ne. Ampak človek se spreminja, ne, in dejansko mi je začel dogajati malo bolj tak sofisticiran zvok in dejansko sem se preveč najedel tega garažnega zvoka in glede na to, da sem imel res veliko špilov in teh nekih dvoran, pa tam, ker so res zvoki taki in drugačni, ja, sem rekel, da bi reče kaj v življenju počel in sem mogel v bistvu zapustiti band, ki mi je bil v bistvu zelo pri srcu, tudi fantje so mi bili zelo pri srcu, ampak ne vem, čutil sem, da moram. Danes v kakšnih odnosih ste, kako se razumete, kako se še kdaj srečate, pokličete, greste na pivo? Lej, tako ti bom povedal, ta komad, če je dobro, ne, ki je na prvem mestu v tem trenutku, je igral bas Alen Stržaj. Tako da sodelujemo, hodimo na pivo, še posebej so te Torček, Norček v Detroitu, to je poseben mesto v Ljubljani, kjer imajo te bendi vaje, se reče Detroit. In tam je pač ta dan Torček, Norček, takrat se pač doskrat dobimo in popijemo. Okay, ja. Bigfoot mama ima za sabo, ne, eno tako dolgo, lepo zgodbo, ni še zaključena, ne, vsaj dobro svoje strani, ja, ampak takrat ste bili eden izmed tistih bendov, ki ste nekako to zvrst ne vrnili na slovensko sceno, zaradi katere je mladina začela prepevati tudi slovenske pesmi. Ja, mi se takrat tega sicer nismo zavedali, ampak pol so nam to povedali. Mi smo, če sem čisto iskren, mi smo hoteli
biti saj tako dobri, kot so koli. Peter Lovšin je imel ta garažen sound. Ne. Mi smo bili mogoče prvi mulci, ki smo ta garažen sound v bistvu prenesli naprej. In ker smo bili mladi in očitno poskočni, je mladina to zagrabila tako, kot more. Plus tega, da smo absolutno imeli komade, ki v tistem času bili nekaj posebenega, na kožo pisani tej mladini in dejansko smo imeli mularijo pred sabo. Ne. Ti si bil pa tisti, ne, ki je delal večino skladb, ne, ki si tudi krivec za večino hitov. Ja, jaz sem v bistvu napisal veliko komadov, teh večinskih hitov pri Bigfootih, tudi Alan je veliko napisal. Jaz pa Alan sem pretežno pisala komade, Grega je pel, ko smo si malo porazdelili stvari, ne, ampak ja, jaz pa Alan sem v bistvu pretežno pisala komade. Ja. In če smo danes pri Joker Out, marsikdo reče, ja, sej band mlad lahko pride ven, ne, če ima za sabo guštija, ampak razen, da si dober prijatelj, ne, da jim daš pozitivno kritiko, nisi ti nek stric iz ozadja ali pa oče Joker Outa. Ne, daleč od tega. Mislim, jaz povem svoje mnenje, fantje pa ga upoštevajo ali ne, večkrat ga ne upoštevajo. Mislim, saj, če Krisa gledam, ne. Imajo oni pa svoj pogled na svet in tudi na glasbo, kar je tudi prav, delajo zelo dobro, tako da sem po moje večkrat jaz narobe jim predlagal, kakor oni pol dejansko naredijo. Mislim, narobe predlagal. Pač imam pač sem starokopiten glede teh nekih prijemov glasbenih, ne. Ja, se pravim, povem svoje mnenje, oni pa pač upoštevajo, mislim, predvsem Kris upošteva ali pa ne. Jaz v bistvu podam mnenje, predvsem, kadar on dela komade, pa se mi, da sem rekel, da je tok beseda ven, se mi ne zdi malo, tako malo štorasta. Pa on naredi pač po svoje. Ja, daskrat je že prišel očitek, da je oči nam napisal kakšen komad ali več, mogoče celo vse. In pa se vedno sam spogledava z Bojanom, našim pevcem, ki smo mi dva avtorja vseh komadov, pa se sam tako, joj, kdaj pa kdo nama pripisal to čast. In ravno zato je bilo dobro, da to razjasnimo tudi v tem našem jutru. Če smo že bili pri Bigfoot mami, privoščimo si eno izmed uspešnic. Garbage, hip-hop, uživa v tem jutru na Radiu Maribor, uživa na Facebooku, uživa na spletni strani, tam nas ne samo slišite, ampak lahko tudi gledate. Gušti in Kris, izvolite. Všeč si mi, ko hodaš, všeč, ko govoriš, všeč so mi poteze, vse, ko jih narediš. Mikajo me noge, mika me telo, nor sem na štrumpatle in svilem blago. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop. Plaval bi čez morje, plezal na drevo, lov bi ti pokazal, kje je prav nebo. Doskrat se sprašujem, doskrat mi ni prav, zakaj me ne pogledaš, mogoče ti bo žal. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop. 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 Zaplete med lase, sanjam, kot ti jezik, prelepam na zobe. Hotel bi te gledat, hotel bi te imet, raztrgal bi obleko, vzel bi vas tvoj med. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop. Garbage, hip-hop med nogami, garbage, hip-hop.
Garbage hip-hop med nogami, garbage hip-hop. Kris in Gušti sta z nami, oče in sin z enakim priimkom, s podobnimi prijemi, ne, z enakimi inštrumenti, odličnim glasom in super nastopom. Dobro jutro še enkrat obema. Hvala. Dobro jutro tudi. Zdaj ponavadi damo starejšim prednost, ampak Gušti vem, ne, Izvoli. da ne boš zameril. Čestitke za diplomo, ne? Kris, smo opazili koliko par dni nazaj. Ja, v ponedeljek sem diplomiral, končno, po 3 letih in pol. Ful sem vesel, v bistvu, ker sem končal, sem kar objokan v objem z materjo padel, ker je tudi ona spremljala. Imel sem po Zoomu žal, no, ker danes ni več uživo teh zagovorov, vsaj za enkrat, ampak je bilo malce lažje zaradi tega tudi. Ampak nič z glasbo, ne? Nič z glasbo, ne. Diploma iz kemijskega inženirstva, imam tudi neko žilico za naravoslovje, pa tako nasploh mi tudi akademske stvari pašejo. Sicer pa je tudi zaenkrat še glasba tista, ki me vodi, no. Bomo pa videli, kako bo. To so dve taki zelo nasprotujoči si zvrsti, ne? Če gledaš to glasbo, ki vi igrate, potem pa akademska smer. Kako je potem to kombinirati, ne? Stati na odru pred množicami, ko jih moraš navduševati, na drugi strani biti pa res akademski? Malo se moraš zavedati, da eno tako dvojno življenje živiš, kar pa mene v principu sploh ne moti. V obeh teh sferah sem zelo užival, v obeh teh sferah svojega življenja. V bistvu na začetku se je začelo tako, da je bil faks glavna stvar, edina, s katero sem se ukvarjal, in da je bila glasba po strani. Zdaj pa 3 leta kasneje, ko se je pa glasbena kariera zelo razvila, od takrat je pa glasba zdaj na prvem mestu in pa faks bil bolj zapostavljen. Mi ga vsem rata uspeljati, no, ampak po mojem, da v prihodnje sam vedno manj prostora za faks, čeprav grem še naprej na magisterij, ker bi rad se še učil naprej. Bomo pa videli, no. Mogoče pa glasba enkrat čisto izpodrinila to, ali pa ne. Vse skupaj s ponosom spremlja in kima, ne, ponosni oče. Mislim, ja, absolutno. Mislim, jaz ne morem verjeti, jaz nisem šel po taki poti, jaz nisem nikoli bil tako uspešen v šolah, na fakultetah. Pač nekaj sem naredil, ampak mene je rock'n'roll kar odpeljal, tako po srednji šoli, po vojski. Tako da jaz na fakulteti nisem bil nikoli toliko uspešen, kot Kris. Ja, nekako si v preteklosti bi bilo težko predstavljati rock'n'roll življenje, ne, pa na drugi strani delati kakšno šolo. Ne? Ja, je pa res, da jaz nikoli nisem ta rock'n'roll gledal skozi oči načina življenja, ampak mene je rock'n'roll bolj glasbeno. Meni je rock'n'roll dogajal glasbeno. Zdaj ta stil življenja sem se ga dotaknil, ampak da bi pa skozi to počel ta stil življenja, to mi je dosti hitro nehalo dogajati. No. Mislim, tako ponočvati, pa biti šankist non-stop, pa to pač sem prepustil ostalim, jaz sem pač še zmeraj rock'n'roll uživam, še zmeraj preko glasbe predvsem. Čeprav, prosti, Kris, povej. Ja, sam na hitro še se mi zdi, da nekako v rock'n'rollu je ful ta sentiment, da joj ne, kaj pa šola, to je pa kar neki, ne moš biti rocker, če ne, ampak se mi zdi iskreno bolj rock'n'roll, da oddelaš faks, ker najlažje je faks pustiti, no. Tako vam rekel. Ja, to je res. Mislim, moraš biti res fighter, da narediš, da imaš rock'n'roll life, pa delaš faks. To je, jaz pač nisem, ne. Jaz pač nisem tak. Je pa res, da je Kris veliko bolj naravoslovje, matematika, kemija, to njemu res leži, meni to res ni ležal nikoli. Ampak, zato pa ustvarjanje uspešnic, ne? To ti je pa že od nekdaj šlo. Ja, ampak nisem vedel do svojega, dajmo reči temu 25 leta, ki je prišla prva plata Bigfootov, ki je bilo ljudem to všeč. In jaz nisem vedel, da dejansko to, kar jaz napišem, da je to ljudem všeč do svojega 25 leta. Ne? Nekje sem prebral, ne, da že ko si bil rocker oziroma takrat s Bigfoot mamo, ne, da si na skrivaj poslušal tudi Madonno pa Michaela Jacksona. Ja, mislim, poslušal sem to, se pač takrat vrtel na radijih in mi je bilo všeč, ne. Je pa res, da nisem na glas imel priznati pred družbo, da mi je dejansko ta sofisticirana groovy glasba tudi všeč in ja, sem kar dolgo časa to skrival, vse to latentnost, ne, do popa. Danes se to vidi, ne, se opazi tudi v tvoji glasbi, ki je malce drugačna od tiste, ki smo jo poznali prej. Moram pa reči, da mladina, ne, danes se ne predalčkajo toliko. Danes, ko vidim po Krisu, dejansko poslušajo od rejva pa do punka, pa do koncev narodnjakov, pa vse poslušajo in tudi, ne vem,
to oni z veseljem povejo, ne skrivajo več tega. Ne? In moram reči, da je po eni strani tako zelo osvobajajoče videti mladino, da so taki. Ne? Kaj ti poslušaš, Kris? Kaj tebe navdihuje, recimo? Ne? Jaz bi rekel vse, ampak ponavadi, ko nekdo reče vse, res ne posluša vsega. Drugač, v glavnem mi je pač rock najbolj pri srcu, poleg tega sem tudi veliko rapa že v življenju poslušal, tudi pop mi je zelo zanimiv, ampak res svašta, tudi jazz, metal, klasično glasbo, koncev. Vse se najde, vse ima svojo funkcijo ob tem pravem času. No, ja, vse so neke osnove, ne, da jih potem lahko združiš in ustvariš nekaj dobrega. Pridno ustvarjaš, Gušti, mimo grede kmalu bomo lahko zate navijali in glasovali, ne, tudi na EMI. Si uvrščen na letošnjo EMO? Ja, moram reči, da če bi se poslušal, ko sem bil star 25 let, bi se po moje zameril, da grem na EMO, ampak po teh letih, veš, se mi je zdel, da EMA zavzema toliko enega medijskega prostora in se mi zdi škoda, da se nisem že prej, rečemo, mogoče šel od tega, ker dejansko je veliko neke medijske pozornosti. In sem zdaj se povezal z eno mlado punco iz Novega mesta, ki ima res prekrasen vokal, Larry. In sem napisal komad za njo in sva bila uvrščena, da bo šla v prvi polfinale. Zdaj, če bo prišla v finale, super, če pa ne, mi je predvsem važno to, da bom ponosen na to točko, ker komad je super ratu. Ne smemo ga še zavrteti, ker pač moramo počakati, da bomo na EMI ga odigrali. Pa jaz potrdim, da je super. Hvala. Doma sem že ga pokazal. V glavnem, nisem se pa odločil, da bi jaz pel na EMI, ker se mi zdi, da na EMI je pa vokal res pomembna stvar. Ne? Res pomembna stvar in zato sem rekel, če že grem na EMO, potem je treba najti nekoga, ki je res dober vokalist in sreči sem najdel to punco Larry, za katero sem naredil komad. Super, bomo spremljali, navijali, ne? In glasovali, ker pač EMA je tak sistem, ne? Ko je treba glasovati, povedati, kdo je tvoj favorit. 1, 2, 3, hashtag Gušt. Zdaj, če smo že ravno prej bili pri šankih, ne? Pri gostilnah, Pikado visi pri nas v studiu, ne zato, ker nam je dolg čas, ne, ampak predvsem zaradi naših srednjih juter, kakšnih izzivov. Kako ste kaj v Pikado sta? Kdaj, Kris, vem, da je mlajša generacija, ko Pikado ni več bil tako popularen, ampak Gušti, ti pa po mojem... Jaz se spomnim Pikada in vem, da je bila tudi neka manija pred leti za tem Pikadom, sicer mene ta manija nikoli ni zagrabila, ne. Ne vem, lahko probam, mogoče bom pa šipo zadev. No? Šipo bo zagotovo, po mojem, ja, ne, ker je tako zelo velika, ampak probajte pa zadeti v tarčo. 3 mete imate, lahko si jih porazdelite po želji. Daj ti začni, ki si dam te mlajšemu. No, daj, začni. Ponavadi, ko jih je več rečev ne in začne, če mu dobro gre, potem on ustraja, ne, če pa ne gre, če boš dober zadev, kar nadaljuj. Evo, Kris, izvoli, jaz ti dam prostor. Se bom zdaj osramotil. Ne boš. Šipo si zadev. Ajde, še eno za dan. Še eno, no, da bo štela. Prva je ničla. A je 2x13. Je, ne? 2x13? 2x13, 26, dobro. In še tretji met, Ata Gušti bo prišel, stopil in zdaj pokazal, ne, kako se tem stvarem streže. Ali bo prevelika trema, poglejmo. Dobro, tudi ta je šla mimo. 1 od 3, ampak 26. Niste na zadnjem mestu, sta, ja, tam, bomo dejali, spodnja polovica, no, začetek spodnje polovice. No, v redu je. Bolje kot pričakovano. V redu je. Vem pa, da vam bolje grejo kitare od rok, ne. Ja. In pa petje. Zato je nič, zato smo tukaj, da slišimo, da uživamo v glasbi. Prihaja še ena tvoja, Gušti, ena izmed tistih, ki jih poješ sam, čeprav tvoj začetek je bil, ne, tako s pevkami ponavadi. Nisi sam pel tako, ko si pa začel sam peti, je marsikdo kar tako malce povzdignil brvič, okej. Ja? Po škilu, ja. Zdaj me to drive. Veš kaj, z vsakim pevcem, pevko, ki začneš, zmer bildaš neko zgodbo in pol prej ali slej se razideš, ker pač vsak ima neko svojo vizijo čez čas. In moram reči, da se mi malo ne da delati z ljudmi na tak način, da pol se zmer pač razidem. Ali sem jaz kriv, ali so ostali krivi, ne vem to zdaj. Ampak zdaj sem rekel, nekaj sem že naredil v življenju, lahko probam tudi to, ne.
In sem probil tudi to. No, pa dajmo. Navaden občan, Gušti in Kris, uživa tudi na Facebooku in spletni strani v današnjem sredinem jutru. Pravi, da me bere kot knjigo, da pri njej ne morem lagati. Mi natika oslovsko vprego, ker za sabo ne poberam gad. Obiskuje ekonomijo in realno gleda na svet, na valovih Radia 1 in da hoče v London živeti. Ne bo, nikoli ni šlo in tudi tokrat ne vidim razloga. Morda izgleda lepo, ale nabija, ne neha, ne zna. Res lepo, da sem te videl, res lepo, da te poznam. Naivna sladka iluzija, ohraniva le dober dan. Res lepo, da sem te videl, res lepo, da te poznam. Druga scena in vizija, daleč je Tadžikistan. Obiskuje ekonomijo in realno gleda na svet, na valovih Radia 1 in da hoče v London živeti. Ne bo, nikoli ni šlo in tudi tokrat ne vidim razloga. Morda izgleda lepo, ale nabija, ne neha, ne zna. Res lepo, da sem te videl, res lepo, da te poznam. Naivna sladka iluzija, ohraniva le dober dan. Res lepo, da sem te videl, res lepo, da te poznam. Druga scena in vizija, daleč je Tadžikistan. Meni jasno, niti ne sedaj, meni jasno, kako, zakaj, ker sva si daleč kot Tadžikistan in se sprašujem, če zgledam tako navaden občan. Hvala, Gušti, hvala, Kris. Pikado je za nami. Še kakšen izziv v tem jutru ponavadi pripravimo tudi našim gostom, ne? Ker vem, da bolje kot Pikado ti gre pisanje uspešnic, tako da, Gušti, v 30 minutah pričakujemo novo uspešnico, ki jo boš spisal v tem jutru. Absolutno. Kris, gledam to, da tudi ti pišeš, ne? Skupen projekt. Okay, se pravi, lahko kitara zavevati, ja, pa bova naštudirala. Nekaj dobrega, verjamem, da nas čaka. Absolutno. V nadaljevanju ostanite z nami. Naš že dobro znani vers, ki ga danes občutita, ali pa ste ga že delno občutila tudi Miha Guštin, Gušti in Kris. Guštin, dobro jutro, še v tretje obema, zdaj je že se lepše vidi dan, ne? Dobro jutro, ja. Zdaj bi že bil mogoče dober dan, koliko časa sva že po koncu, ampak glede na to, da je še jutro, ura je 8 pa pol 9. To je jutro. Je, kdaj po navadi? V svetu je kar jutro. Se je kaj spremenilo v zadnjem času? Se zbujaš kaj prej kot? No, jaz se zbujam prej. Mislim, da so mi otroci naštimali bioritem na dnevni, ampak dejstvo je, da vadim ali pa prepevam pa tako zgodaj, absolutno, le ob takih priložnostih. Raje zvečer je še zmeraj velja, da je tista nočna zvečerna ura glasbenikov. Kar se nastopov tiče, ja, ampak rečemo, jaz začnem ustvarjati po 12 ali pa kaj takega, takrat so lepe ure, da se lahko ustvarja prej, pa se kaj drugega počne. Ok, mi bomo nadaljevali z glasbo, tako kot smo tudi začeli. Modro sonce, Gušti in Kris.
dan. Modro je sonce, neopisen san za princeze in prince. Mi dva, jaz in ti, na delo temni biseri, dviga in hladi, metulji črni mavrični. Kako hitro spoznam, vse je prehodno in pomešam sam, vroče, kislo in modro. Barve sanjajo, se lastavice selijo, sanje barvajo, mi ptiče mleko nosijo. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi, neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, odidi. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi, neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, odidi. Modro je sonce, neopisen san za princeze in prince. Jaz ti, le mi dva in neprehodna ulica, slepa za oba, zgubljena leta najina. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi, neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, odidi. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi, neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, odidi. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi, neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, odidi. Jutra ob kavi. Z Radiem Maribor. To so naše jutra ob kavi, danes tudi ob dveh kitarah. Gušti in Kris nam prinašata, prebujata to super jutro z modrim soncem. Ni sredinega jutra, tudi brez našega glasbenega urednika. Danes prav posebej z novo frizuro, drugače bi jo z Guštijem skoraj da človek zamenjal, ne? Tako zelo vizualno, ne, ste si zelo podobna. Dobro. Za oba rečejo, da sva zelo lepa, ne? Ja. Večkrat to čujeva, ne slišiva takole. Po mestu. Kak si ti lepi, kak si ti lepi, ne? Kjeri si ti, za Gušti ali Grega, ne? Oba, mislim, Ja, ne delava eden ali razlik. drugi. Ne. V družini se ne dela razlik. Tako je tudi prav. Kako sta fanta? Ja, prekrasno, no? Ne? Kaj naj ti rečem? A veš, Hvala za povabilo, jaz tako sem- zgodaj. Jaz sem hotel, pa me Krisan vedno tako zmeraj, tako lep, primeren za te čase, naredi tak lep uvod, da pozdravljam v studiu Radija Maribor, družinski ansambl Guštin, Kelly Family, oče in sin, mladost in zrelost, ne, hvala. pomlad in romantična In jesen. jesen, Yes, tako, yes. ne? Skratka, res super, da ste se to odločila, da sta prišla in hvala. Ko sem jo takole zjutraj že poslušal, Gušti, a si ti jemal tako resno ta svet rock'n'rolla, kot ga sedaj Kris? Takrat, ko ste bili še z Bigfootovci, ko si bil mladič, kot rečemo. Ne. Mi smo v bistvu začeli to zgodbo, tudi jaz zelo, zelo naivno. V bistvu mi smo hoteli samo igrati, čim več igrati, pa seveda imeti za stojno pijačo v backstageu, pa kakšen lep pogled od punce. To je bilo v bistvu vse, kar smo si na začetku želeli, ne.
Potem je prišlo do tega, da smo videli, svoje komade moraš delati, če hočeš, da pojejo tvoje komade. In potem smo začeli delati svoje komade in so začeli prepevati naše komade. Ampak to zato, ker smo bili predskupina Petra Lušina in Sokolo in smo videli, kako to gre. Dejstvo pa je, da nisem jaz, moram ti reči iskreno, v sanjah si nisem mislil, da se bo kdaj kakšen komad na radiju zavrtel. Kaj šele, da bi jaz tako uživo na radiju igral te komade. To je bilo v bistvu, ni bilo načrtovano, absolutno ne. Kris, ti si, torej, ta vaša generacija se mi zdi, da popolnoma drugače razmišljate. Ne? Vi ste to vzeli dokaj resno, zelo resno. No? Smo, res je, ampak se mi zdi, da mogoče ni toliko razlike, kot zgleda na prvi pogled z mojo in očetovo kariero, zaradi tega, ker to, kar se je fotor začel dogajati pri njegovih 20-ih, se je meni začel dogajati pri mojih 15-ih, 16-ih. Sam bolj zgodaj sem imel take želje, iste kot on, lep pogled od punce, zaston pijača v backstageu. In pač... Brava, Ati! Ne, in pa, ko smo bili pa 21, ko sem zdaj star, ne, smo pa že nekaj dosegli, kar je pač daleč preseglo naša pričakovanja, ampak zdaj pa pač smo bili potisnjeni v situacijo, da moramo resno razmišljati. Sej daleč od tega, da se upiram, z veseljem jo sprejmem, to odgovornost. Ampak mogoče sam ta zamik. Je pa res, da mogoče tudi danes nasploh mlade hitreje potisne v neko realnost. Drugi časi so to definitivno. Mislim, da imajo fantje veliko prej v glavi, prej jim pride ta zrelost, da če hočejo do nekaj pridati, morajo to pa to narediti. Mi takrat res smo šli sam za nosom, pa za vsakim korakom mogoče štengo višji, pa res ne pričakovalo se. Pa verjetno tudi splet, ne? Prej smo z Guštijem takole kramljala, da mi smo se kitare učili, pač slišal si neko skladbo na radio in si poskušal najti akorde. Ne? Vi imate ta YouTube, ne? Vi ste vsi odlični že glasbeniki, ne? Definitivno lahko prej prideš do znanja instrumenta prek YouTubea, ne? Ampak se mi zdi, da zdaj korona dokazuje, da več kot imaš informacij, ne pomeni, da si bolj pametno. Bravo, pa bolj veš. Res je, zelo se strinjam. Kvečem ravno obratno, bi jaz rekel. No. Je to tudi past, ne? Past, zelo past. Očitno motivacija za glasbo je bila pri obeh enaka. Ne? Kaj je pa Gušti dejal, ko si mu ti povedal, jaz bi pa tudi šel po tvojih stopinjah, jaz bi šel pa v svet glasbe? Ni bilo to tako. V bistvu, jaz sem pač za vsak slučaj, ki je bil 11 let, sem šel v Big Bang, pa sem kupil najcenejšo kitaro za 66 €, spomnim se. Tako malo manjšo, ki je imel še malo mehne prstke, če bo slučajno kdaj ga prijelo in ga zagrabal, in ga ni. Ne. To se spomnim. Do 14 leta in je v bistvu predvsem, doskrat me je tudi žalo, da to glasbo, ker spočne, to nihče ne posluša. Ne. Ker pač, potem se je pa začel družiti za fanti v šoli, ki so imeli pa šolski band, ne, oni so pa videli to pa malo drugače. Pa ti stari, pa ti veš, da Črn tulipan je pa komat, ne. Let Severa, pa Garbič, pa tako in polje. Ko so mi drugi povedali, je začel na te stvari drugače gledati in je pol prišel, 14 let je bil star, pride en dan iz šole in reče, oče, mi pokažeš akorde. Jaz sem mislil, da me je tako faršlok. Kaj se je pa zgodil, da bi pa ti kar naenkrat rad akorde znal. Opa, ne? In potem smo ga seveda, sem mu pokazal prvi akord, ampak pol je Šantal naredila zelo pametno potezo žena, da ga je dala takoj v uk Mateju Mršniku, najmenjemu prijatelju. Odličnemu kitaristu. Ne? Ja, in potem je Kris v 3 letih rato tak kitarist, da v bistvu on mene zdaj popravlja. Se spomnim tega obdobja, ko si me takrat zelo ponosno poklical in si rekel, veš, da Kris igra kitaro in to fejs dobro. To se prav spomnim tega trenutka. Je težje zaradi tega, ker imaš doma recimo očeta, ki je znan glasbenik, čutiš nek pritisk zaradi tega, ki ga drugače ne bi, ali je vseeno lažje, ker se lahko na nekoga obrneš po neke nasvete? Definitivno je lažje. Jaz ne bi rekel, da je težji, čeprav bi mogoče se marsikomu tako zdel. Se mi zdi, kot si rekel, nasveti so z njegove strani so zelo uporabni, poleg tega tudi recimo pa take stvari delava, da nastopava, da ni sam moje glasbeno življenje omejeno sam na sfero Joker Out.
ki je sicer zelo meni pri srcu, ampak rad tudi malo še širim glasbeno obzorje na drugo. Sploh zaradi tega, ker mi je tudi očetova glasba vedno bolj pri srcu ratala skozi čas mojega igranja. Je fino. In čas je za izziv, ne? 30 minut je minilo, še malce več. Vidim, da sta se prej pridno zaprla tam v naš rezervni studio, ne? Pogovorni studio. Kitare so bile uglašene. Videl sem, da sta tudi nekaj napisala. A ti držim? Ne bom jaz kar sam držal in to, zato, da bom se tukaj posvetil samo jaz tekstu, bo Kris sam igral, tako da sva se... Lahko kar pičijo? Ja. Izvolite. Ok. 1, 2, 3, 4. Rana ura slovenskih fantov grob. Rana ura slovenskih fantov grob. Res ni čedno zgodaj vstati in ob 6 peti in igrat. Res ni čedno zgodaj vstati in na radiju gostovat. Rana ura slovenskih fantov grob. Rana ura slovenskih fantov grob. Ko zaspim nazaj kot top. Rana ura slovenskih fantov grob. Bravo, ampak brez nič ni nič, ne? Nekaj sem hotela reči. Nekaj sta hotela. Nekaj več, če znata med vrsticami brati, pol bosta prebrala, če ne bomo pa še naslednjič gostovala. Jaz upam, da vsi gosti, ki prihajajo, niso zdaj poslušali, ne, da ne bodo prišli. Ampak ni tako hudo. Je tako hudo, dobro, se človek si predstavlja. Zmer je hudo, dokler ne primeš kitare in začneš dejansko igrati. Pol pozabiš na vse, pol kad si dejansko v afektu, ne, potem pač nastopaš. In glede na to, da glasbeniki smo nastopači, ne, in ko dobimo to vlogo, ne glede na to, koliko zgodaj ali pa koliko pozen, pač nastopamo. Pravijo, da imaš ti pravi nos za uspešnice, ne, Gušti? Ampak čeprav so ponavadi mnoge stvari, ne, o katerih sanjaš, ko misliš, rečeš, to mi je uspelo, to bo uspešnica, ponavadi je ravno obratno. Ne? Ja, res je. Mislim, jaz za vsako mat, ki ga delam, mislim, to bo pa uspešnica, pa ni pol tako, ne? Tako da publika je tista, ki ti odkljuka, to je pa to, ne? Pa mediji, pa vsi, se pravi, vsi drugi prej ti povejo, kaj je pol to. Zate je, ne? Zame pač je pač vsak otrok najlepši otrok, ne? Tako je tudi komad najboljši komad, zdaj sem pa res hudega napisal in pol vidiš, da niso se toliko vrteli. Ok. In greš na naslednjega, ne? Kaj pa je tisti recept, recimo, ko veš, ko pišeš, ko rečeš, glej, to mora biti, da bo uspešen, da ga bodo sprejeli tako ljudje, kakor tudi, ne vem, uredniki, ki vseeno, ne, krojijo dan danes. Jaz ne bi rekel, da je recept. Recepta ni, ne. Pač jaz mislim, da se mora dejansko, ker tale muza ali pa ta inspiracija je res varljiva stvar, ne. In jaz očitno prav recepta, zdaj bom pa naredil, res hud komad, kadar si rečem, ne naredim, ne. To pride dejansko. Kristi tudi? Podobno? Ja, jaz se strinjam, ni recepta za hud komad. Hud komad je, ko ga slišiš, veš, drugače pa vnaprej pa ne moreš nič napovedati. Ena stvar, ki sem jo opazil, je, da boljši kot je komad, bolj kot je hitoiden, tem rečem, hitrej se sestav na vajah skupaj, lahko ga v studiu tudi v dnevu, dveh končas. To bi se lahko strinjal, ja. Res je. Ker je že kot da nosi v sebi nekaj... Vseb nosi točno to obral. Nos vseb točno ve, kaj hoče povedati komad in hiter nastane. Več kot pacaš in pacaš, ne v studiu, nekam zavijaš, ne? Bi uporabil besedo od Jareta Paka. Belka prčkaš komad slabše, ne? Ja. Tako, če ga sestavaš dejansko kot Kris prav na vaji ali pa v studiu s producentom hitro, potem veš, da komad že vseb nos, kaj ti že narekuje, kaj treba narediti. Je pa Žare Pak bil eden izmed tistih, ki te prvi spravil v jok, ne? Kot je dejal, da to pa ni v redu domov pa popraviti. Ja, to je prej nisem začel z njim delati. On je bil na začetku, je samo posnel, kar je band naredil, ne? To je bil prve 2 plate. Pol se pa dejansko začel ukvarjati s producentstvom, tako da ti je rekel, da ta komad mora biti hitrejši ali pa počasnejši, ta komad mora imeti drugačen refren in te dejansko poslal domov, da je pet pa še enkrat narediti. Ne, pa vse je dobro. Ne, ni dobro. Zakaj ni dobro? Zato, ker je isti refren kot drugega komada prej. Ne, ni, ja je.
A razumeš? In pol si ti malo užaljen, se malo zjokaš, in pol greš domov in dejansko narediš nov refren. In pol vidiš, da je imel človek prav, ne? In večkrat ima prav, ne, Žarepak. Ja. Maj nos, ne? Mislim, en nos ima, moram pa tudi reči, da mu ne rata zmeri, ampak kaj ne rečem, ja, največkrat ima pa kar prav, ja. Super. Nisem več s tabo še ena izmed uspešnic, ki jo bomo slišali za konec v tem jutru. Ena izmed tistih, ki verjamem, da jo prepevajo vsi. Ena fascinantna stvar se mi zdi, ne, tudi pri Bigfoot mami je to, da se veš, Ljubljana, Štajerska nekako se ne gleda najbolj lepo, ampak Štajerci pa znamo vsi, recimo komade Bigfoot mame, pa tudi če so v ljubljanščini. Ne? Tudi mi pa pojemo. Ja. Ljubljanščina je meni the best jezik za rock'n'roll. Mislim, da ga je Peter Lovšin prvič vpletel v ta rock'n'roll in jaz sem se v bistvu kar malo tako nalezel te lovšinščine, ki je tako ta ljubljanski, malo podganski jezik, ampak res paše na rock'n'roll. Nisem več s teboj, bi rekli. Kako bi rekli? Ja. Nisem več s teboj. Za konec tega jutra prebudite nas dokončno še v 5. Žal za zvezde na nebu, lahko ti je žal za nedolžne oči. Tudi rože na oknu kmalu venijo, če vzameš toploto in ugasneš luči. Nisem tok nor, da bi kopal se pjamo, nisem tok star, da bi se nikam mudil. Vse, kar sem hotel in želel od tebe, je, da se zjutri ob teploh zbudim. Sem dihal, zate se hranil, pazil zaklade, hijene zavajal. V temi sem gledal, v temi te branil, vse tvoje želje sem soncu najavil. Z mano si cvetela, z mano si bila vse, skupaj sva čutila potrebo po še. Plesala si na soncu, bila si brez sramu, a zdaj pa tvoje sanje spijo na dežju. Nisem več s tabo, ne bo me več le. Še zdaj mi ni jasen, zakaj si ubila tis, kar je nama pomenilo vse. Nisem več s tabo, ne bo me več le. Za nekaj boš mogla vedeti za zmeri, ostal ti bo samo moj srce. Zate se hranil, pazil zaklade, hijene zavajal. V temi sem gledal, v temi te branil, vse tvoje želje sem soncu najavil. Z mano si cvetela, z mano si bila vse, skupaj sva čutila potrebo po še. Plesala si na soncu, bila si brez sramu, a zdaj pa tvoje sanje spijo na dežju. Nisem več s tabo, ne bo me več le. Še zdaj mi ni jasen, zakaj si ubila tis, kar je nama pomenilo vse. Nisem več s tabo, ne bo me več le. Še zdaj ti boš mogla vedeti za zmeri, ostal ti bo sam moj srce.
Mi pa z veseljem še kdaj. Gušti in Kris. Hvala vam za eno super prebujanje. Hvala vam. Dobro jutro. Radio Maribor.